Danes na Loki poteka tretji dobrodelni košarkarski turnir Trojk v organizaciji Rotaract kluba Novo mesto. Rotaract je sicer mladinska organizacija pod okriljem Zveze Rotari. V našem klubu je trenutno 21 aktivnih članov, naša povprečna starost je 24 let in ukvarjamo se s projekti, kot je tudi današnji. No, ves izkupiček današnjega turnirja bo namenjen Društvu za razvijanje prostovoljnega dela Novo mesto za potrebe njihovega dnevnega centra z otroki, ki se ukvarja predvsem z otroki in pa mladimi, ki prihajajo iz socialno šibkejših okolij, ker so v sklopu dnevnega centra tudi številni športni programi, sredstvo pa je vsako leto nekako manj. Smo se odločili, da jim tukaj mi priskočimo na pomoč zbranim izkupičkom. Tukaj bi se zahvalil tudi vsem donatorjem in sponzorjem, ki so nam kakorkoli pomagali in pa seveda vsem ekipam, ki so se danes prijavile. Trenutno jih je 8. Igra se torej na izločanje, sledita še polfinale in pa finale, tako da bo tukaj še pestro danes. Je pa poskrbljeno tudi za spremljevalni program, čez cel dan je tukaj otroški kotiček, nastopile so že tudi navijačice iz navijaške skupine Krkice. Potem nas bodo s plesnim nastopom razveselili še plesni studio Novo mesto, tako da bo zelo pestro. Zahvala pa seveda vsem, ki so kakorkoli pripomogli k izvedbi tega turnirja in temu, da bomo lahko res donirali čim več sredstev in otrokom iz socialno šibkejših družin omogočili nemoteno udeleževanje na športnih aktivnostih.